Zdravo, jaz sem Čurčip in vse vas vabam 21.9. v Arboretum, kjer bomo predstavili osnove borilnih veščin in kjer se bomo posvetili vadbi z lastno težo, pa seveda tudi vadbi z keybands elastikom, ki jih lahko uporabljate za oblikovanje telesa ali pa za pridobivanje hitrosti eksplozivnosti. Tako da vsi vabljeni in da se bomo fajn!